Na oder vljudno vabim profesorja Jožeta Zupana, današnjega slavnostnega govornika. Pozdravljen kulturni praznik v Dobrniču. Pozdravljen slovenski kulturni praznik, že 64. zaznamovan. Včasih samo v zunanjem blišču, a kadar se zavedamo svoje prvobitnosti, potem je kultura resnično naša razpoznavnost. Že 1000 let je minilo, odkar je bila v brežinskih spomenikih slovenska beseda prvič zapisana. Še večji ponos je bil v slovenskem rodu, ko je Primož Trubar, eden izmed največjih sinov našega naroda, 1550. leta slovensko govorico zapisal v knjigo in od tedaj smo sestavni del velike evropske skupnosti narodov. Čeprav je lani minilo že 500 let od Trubarjevega rojstva, se še vedno premalo zavedamo njegovega vizionarstva in širine, s katero nas je pripel na zemljevid Evrope. Trubar dolenjskih korenin nam je tudi zato dal na Dolenjskem še večji ponos, ker je bila dolenjščina položena v zibelj slovenstva. Četudi je 8. februar praznik slovenske kulture, praznik vsega, kar je človek ustvaril v umetnosti, pa ne moremo mimo Franceta Prešerna, ki nas je svojo vrhunsko umetniško besedo za vse čase povzdignil v kulturni krog človeštva. Velikokrat se v našem malomarnem odnosu do vrednot slovenskega naroda tudi mačehovsko obnašamo. Češ, ko smo obletnico Prešernove smrti razglasili za kulturni praznik in ob osamosvojitvi sprejeli Prešernovo besedilo Zdravljice za himno, smo s tem naredili dovolj. Pa bo res dovolj, če se nas kulturni praznik ne bo dotaknil in nas bodo verzi Zdravljice kot himne pustili neprizadete. Z vrednotami preteklosti moramo polniti sedanjost, če hočemo, da bomo lahko z upanjem zrli v prihodnost. Včasih se zaradi malomarnega odnosa do slovenstva in materinščine bojimo za prihodnost. A naša zgodovina potrjuje upanje, da smo ob največjih preizkušnjah vendarle enotni in s tem močni. Zgodovine slovenskega naroda pa ne delajo le velika imena slovenstva, pač pa vsako ime, ki je po svoje pripomoglo, da je slovenstvo preživelo. Dobrnič, kraj v občini Trebnje, je lahko upravičeno ponosen na številne osebnosti, ki so v to tišle. Poglejmo le nekatera imena. Nedaleč od Dobrniča je bil rojen Friderik Irinej Baraga, 1797, eden izmed slovenskih najvidnejših misionarjev, krščen v cerkvi v Dobrniču. Tu je bil mnogo let kasneje krščen tudi prvi slovenski nadškof in metropolit, dr. Alojzij Šuštar, rojen v bližnji Grmadi pri Trebnjem, 1920. V Dobrniču sta bila rojena Franc Prpar, 1855, Humilet, kot duhovnik je služboval tudi na Mirni in v Trebnjem, ter Alojzij Ignacij Kastigar, 1863, ameriški duhovnik. Dobrnič je rojstni kraj pomembnega skladatelja Srečka Koparca,
rojenega leta 1900. Tudi njegov sin Leon Oparc 1926 je zaznamoval zakladnico slovenske kulture, saj je bil priznan slikar in ilustrator. V Gorenjem vrhu pri Dobrniču je bil leta 1902 rojen narodni heroj Jože Slak Silvo. Dobrnič je sprejel svoje nedarje doktorja Jožeta Lazarja, rojenega leta 1903 v Lokvah pri Dobrniču, velja za prvega slovenskega algologa. V njegovem obdobju se je botanični vrt v Ljubljani bistveno razširil. Ponosnih dobrniških korenin je bila tudi dr. Marija Prpar 1904. diplomirana inženirka kemije, starosta slovenske kemije. Vseskozi je bil na ta del Dolenjske navezan tudi tihi poet Severin Šali, rojen pod Liscu pri Dobrniču 1911. Kar dve njegovi deli je mojstrsko oblikoval ilustrator Lucijan Reščič, krajše obdobje tudi učitelj v Dobrniču, rojen 1946. Josef Gole, rojen na Zaplazu pri Dobrniču 1916, je bil teolog, doktor znanosti in dolga leta profesor v Hales Cornersu. Naj povem še, da se je v bližnjem Šmarju rodila priznana gledališka in filmska igralka Iva Zupančič 1931, nosilka Vošnikovega prstana. In le malo mlajši od nje je na Gorenjem vrhu pri Dobrniču 1934 rojen jezikoslovec dr. France Novak, proučevalec Trubarjevega jezika. Vsa omenjena imena so vključena v prvo sadno razstavo Rastoča knjiga Temeniške in Mirnske doline in krajani Dobrniča ste resnično lahko ponosni na delež tega kraja. Ponos pa ima v Dobrniču še nekaj razsežnosti. Med drugim tudi dogodek, ko je bil v osvobojenem Dobrniču 16. in 17. oktobra 1943 prvi kongres Slovenske protifašistične ženske zveze z legendarno Maro Ropeno v Solnik in še danes spoštljivo obujate spomin na ta dogajanja tudi z vsakoletnim pohodom po poteh Mare Ropena. Ob tem pa ne gre prezreti domačinke Angelice Žibarna 1930, rojene v Preski pri Dobrniču, ki je dolga leta vodila aktiv žensk za spominska srečanja v Dobrniču. Znano je, da je Dobrnič takšna krajevna skupnost, v kateri znate krajani držati skupaj in naredite več, kot je samo srčna dolžnost. In ne nazadnje, da imate šolo, ki skupaj s krajem prenaša vrednote življenja na mladi rod, hkrati pa ostaja steber kulture za šolo in kraj. In še poklon številnim učiteljem, predvsem učiteljicam, da je kraj obdržal šolo. Zato s ponosom lahko rečem, da se ne bojim za življenje kulture v Dobrniču in ki dobro v srcu mislite, čestitam ob slovenskem kulturnem prazniku prav na praznični dan. Hvala lepa. Iskrena hvala gospodu profesorju za današnji slavnostni govor. Hkrati vam čestitamo ob izidu vaše knjige v objemu besed, ki je išla v teh dneh, in vam želimo tudi v prihodnje še veliko ustvarjalnosti, pa tudi željo, da se še srečamo v Dobrniču. Najlepša hvala.